Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robert Golob še vedno ni odstopil, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Ustavno sodišče je veljavno ureditev oploditve z biomedicinsko pomočjo razglasilo za neustavno. Slovenska škofovska konferenca to odločitev obžaluje, naši stalni komentatorji, kot se na nek način spodobi, pa so glede tega razdeljeni. Roman Vodeb denimo trdi, da pravica do očeta prekaša pravico samskih in istospolno usmerjenih žensk do umetne oploditve, Sebastian Jeretič pa, da je dobra za nataliteto in da je najbolj važno, da so otroci zaželeni. Vse je torej tako, kot mora biti. Sedaj pa se lotimo 40. oddaje okrogle 8. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, čigav je Logar, kam paše Anže Logar in komu sploh jemlje glasove. Anže Logar je po 2 letih od napovedi končno ustanovil stranko. Kaj to pomeni za slovenski politični prostor, nam bosta pomagala razvozlati naša stalna komentatorja. Dr. Sebastian Jeretič in Marko Pavlišič. Sebastian, Marko, toplo pozdravljena. Dobar večer. Sebastian, navajeni smo, ne, da neke take odločitve ustavnega sodišča ali pa sodič nasploh kar pretresejo slovenski politični prostor. Misliš, da bo ta odločitev, o kateri sem govoril v uvodu, glede neustavnosti obstoječe ureditve oploditve z biomedicinsko pomočjo, tudi imela tak učinek ali ne? Pa to je ena moralno zelo razdvajajoča tema, ne? In lahko ugotavljamo, da je ravno vprašanje, ne moram reči, odnosa do rojevanja pri različnih vprašanjih postalo zelo aktualna točka konflikta med skrajno levico in desnico. In to ne samo pri nas, ampak povsod po Evropi, poskušalo se je tudi v Ameriki postaviti splav v središče pozornosti, pa se je Trump temu dobro, spretno izognil. Skratka, gre za temo, ki zagotovo razdvaja, razburja in verjamem pa, da bo desnica kljub temu nasprotovanju le dovolj strateška, da razume, da je to fronta, ki jo v javnosti ne more dobiti. Povedali so svoje stališče, izpostavili so to, v kar verjamejo, zagotovo pa to ni tema, na kateri bi lahko pridobili ravno nasprotno. Mislim, da je Slovenija ena tistih držav, kjer bi pri takem vprašanju prej pridobila skrajna levica. No? Ja, Marko, ti, ko je že Sebastian ravno omenil splav, zadnjici komentiral na družbenem omrežju nastop Mateja Tonina, predsednika Nove Slovenije, mislim, da oddaji Tarča na TV Slovenija, kjer je pač govoril ravno okoli splava, ne? In si rekel pa ne splavom, Matej, ne? Kaj si hotel povedati, Marko? Mislim, da so to v bistvu teme, ki medijsko močno prekašajo njihovo dejansko pomembnost v družbenem življenju, ne? In da se ne zaslužijo take pozornosti, ne? Razumem, da je nekaterim krogom v interesu, da se o tem govori, da hoče pokazati recimo nekoga drugega kot bolj konzervativnega, kot recimo preveč konzervativnega, kot nazadnjaškega in tako dalje, ampak ne vem, tukaj sem pa dobil občutek, da se je gospod Tonin kar sam v bistvu podal žogo v gol, ne, svoj. Enostavno se mi zdi, da to ni primerna tema, da jo ne izvan odgovori. Seveda mora imeti stališče, če je pač to vprašan, da pa kar sam štarta na to, pa ne vem, če je politično modro. Ne? Ker dejansko mislim, da sploh splava v Sloveniji med recimo v resni politiki noben dejansko ne problematizira. Ne? In tudi NSI se ne spomnim, da bi kadarkoli recimo vložila predlog, da se bi to dejansko spremenilo. Ne? In tudi, če bi šla recimo v takšno avanturo, mislim, da se ne bi dobro končala za njih. Ne? Tako da mi tukaj res ni jasno, zakaj je šel pač s tem ven. Ne? Če išče na vsak način neko točko, kjer se bojo razlikovali od drugih, mislim, da je na voljo precej več drugih točk. No. Ja. Zdaj, Sebastian, nismo navajeni, ne spomnim se, kdaj nazadnje, ne, je karierni politik pri nas ustanovil novo stranko, ker Anže Logar je karierni politik, praktično politiki, odkar vemo zanga. Ne. To je nenavadno, ker do zdaj so pač v glavnem stranke v zadnjem času ali po zadnjih letih ustanavljali ljudje, ki prej niso bili v politiki. No, ali pa so bili zelo kratek čas, recimo, kot Virant, ki je bil državni sekretar, pa je potem
šel v svojo stranko. Res je. Oziroma tistih nekaj primerov, recimo Vlado Dimovski, če se spomnimo iz nekdanjega SD-ja, ko je šel potem na svoje, mu to nekako ni uspelo, tudi Janko Veber. Skratka, to je precej tvegana poteza, je pa res, da ima Anže Logar izjemen politični kapital v pozornosti, ki jo je pridobil zadnja leta in tudi v temu, da je, jaz sem večkrat rekel, politična špica svoje generacije, no, z izkušnjami, ki jih je pridobil v okviru Slovenske demokratske stranke, je zagotovo do tega, da mu reč, do te starosti trenutne si nabral ogromno izkušenj in ogromno, bom rekel, praktičnih rezultatov na različnih področjih, od vodenja komuniciranja do položaja zunanjega ministra. Ne? Kako se bo to išlo, je pa po mojem še povsem odprto vprašanje. Ja. Zdaj, Marko, ti si bil zraven pri državljanski listi Gregorja Viranta, nekako se malo primerja, ne, Anžeta Logarja tudi z Gregorjem Virantom. Kje ti vidiš podobnosti, kje je mogoče razlike med Logarjem pa Virantom oziroma njunimi stranki? Podobnosti je verjetno kar precej. Ne? Tudi recimo ena od spoznanj, ki sem jih videl v državljanski listi, je bilo, da je bilo tam relativno velik bivših pristašev Slovenske demokratske stranke, ne, ki so se nekako naveličali ali pa zasitili tistega tam in so pa sledili recimo v gospodu Virantu, ne, so verjeli, mu rekel, v njegovo. In to so recimo ljudje bolj, rečemo, desnih prepriča, ne, ki pa so nekako iskali vseeno neko drugo možnost, ker pa za tisto ponudbo tam niso bili zadovoljni. In verjamem, da tudi sedaj je podobna situacija, da je v, bo rekel, Slovenske demokratske stranke kar nekaj ljudi, ki nekako niso zadovoljni s trenutno pozicijo tam in s tem in da bojo pač sledili tudi tukaj gospodu Logarju. Ne? Tako da tukaj vidim v bistvu podobnost. Druga podobnost je pa, bo rekel, program. Ne? Zdaj, vse v Sloveniji vsi vemo, da program stranke ni ima odločilnega vpliva in da tega praktično noben niti ne prebere, niti ne pogleda, ampak stranka mora imeti program. Ne? In ta program, bo rekel, demokrato je po mojem zelo podoben programu vseh teh strank, novih strank, ki smo jim bili priča v zadnjih recimo 10 letih, ne, in to je program, ki je praktično univerzalen. Ne. Veliko nekih lepih besed, veliko lepih namenov, ne, ampak dejansko brez neke dejansko konkretne vsebine. Ne. Če pogledamo, lahko se praktično vsem strinjamo in ta program bi lahko imeli tako socialni demokrati, lahko ga bi imeli tudi, ne vem, Šarčeva bivša stranka Svoboda, stranka Mira Cerarja in tako dalje in tukaj v bistvu nekega nič novega praktično ne vidimo. Ne. Je dokaj tak univerzalni program, jaz bi rekel, tukaj vsi nekako probajo vrniti se v čas LDS-a. Ne? Zdaj, koliko bo pa to uspelo gospodu Logarju, koliko pa ne, bomo pa pač videli. No? Ja. Sebastian, kakve so danes razmere v politiki, če jih primerjaš s tistimi, ko je recimo Gregor Virant ustanavljal svojo stranko? Popolnoma različne. Ne? Zdaj, ali pa če gremo še v tisti korak prej, ko je Borut Pahor postavljal dejansko tretjo pot in socialni demokrati z vago 2008 so gradili najprej na koraku sredine in potem se je morala pridružiti Levica za to, da pač, da je Janša izgubil. No, tisto to je bil recept leta 2008. Ne? Tak, tisto je bilo še obdobje po dr. Drnovšku, torej obdobje po politiki, ki je vsaj v diskurzu skušala premagovati, presegati razlike, ne? Ki je torej bila mostograditeljska, ki je skušala vsaj eno stranko iz desnega pola pripeljati v koalicijo. To, kar vidimo danes, torej seveda v nekaj korakih, pa je popolna polarizacija. Levica se je po vsem svetu skrajno radikalizirala. Videli smo recimo v Ameriki posledice tega za demokrate. Podobno se dogaja tudi v večini evropskih držav. Skratka, imamo popolno polarizacijo in boj dveh zelo nasprotujoči si politik, ki ne iščejo nekega sodelovanja in preseganja. Ne? In tu je zdaj ta razlika. Ne? Jaz se strinjam, da so seveda neke podobnosti, dajmo reči, v ambicijah in
Pahorja, Viranta in Logarja, po torej neki sredinski, vseobsegajoči, širši politiki. To, kar pa se spreminja, pa so okoliščine in čas v političnem prostoru. In jaz mislim, da današnji čas ni naklonjen, na prvi pogled vsaj, ni naklonjen enemu takemu poskusu, lahko pa se zadeva spremeni čez noč, ker lahko pa ljudje naenkrat ugotovijo, da ta polarizacija zadnjih 10-15 let je dejansko že grozljiva po celotnem svetu in se zaradi tega čez noč prostor spremeni in nagradi eno tako povezovalno politiko, ki dejansko se ne opredeljuje preveč zaradi tega, ker vsaka jasna opredelitev zna nekoga odbiti. Ne? In tlele vidim prej podobnosti med Logarjem in Pahorjem, kot pa med Logarjem in Virantom, ker dejansko pri Državljanski listi je bil malo bolj jasen program, pa ta, tudi bom rekel, osko-liberalna, osko za slovenski politični prostor, nekako liberalna opredelitev. No, tlele vidim malo bolj ta poskus dejansko neke odprtosti, širine in temeljno vprašanje je najprej, ali bo čas nagradil takšno politiko in drugo, ali se bodo potem temu pridružili še neki, nemo reč, interesni bazeni, kot se je zgodilo z Pahorjem 2008. Ne? Ker eno je bila njegova širina in povezovanje in odnos v sredini, ampak pol se je pa celoten levi blok zraven prilepil na tisto zmago. Ne? Ja. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne nam uit, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kam paše Anže Logar. Ustanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno naša stalna komentatorja, Sebastijan Jeretič in Marko Pavlišič. Pogovarjamo pa se o tem, kam politično paše Anže Logar. Marko, kot že rečeno, v prvem delu oddaje, od nas treh ti verjetno najbolje poznaš Gregorja Viranta. Misliš, da bi Virant, če bi zdaj bil v naši oddaji, rekel, da vidi Anžeta Logarja kot neke vrste svojega političnega naslednika? Težko komentiram, kaj bi rekel. Ne? Vsekakor pa mislim, da bi si gospod Logar bolj želel, če bi ga, če bi ga primerjali z recimo gospodom Drnovškom. Ne? Čeprav sta oba dva, tako Drnovšek kot Virant, oba dva sta šla nekako čez meje svojega političnega prostora. Ne? Drnovšek je pač vedno imel tudi nekoga iz desne strani v koaliciji. Ne? Gospod Virant, vemo, da je bil najprej za enimi v koaliciji, potem za drugimi. Ne? Tako da oba dva sta nekako šla preko meje. In, ampak mislim, da tukaj si gospod Logar bolj želi nekako navezavo na, oziroma obuditi spomin na gospoda Drnovška in jahati na tem konju. Ne? Vsekakor pa prav velike razlike, bo rekel, ni. Gre ta v bistvu po podobni, mislim, gre po podobni poti, kot je šel gospod Virant. Videli bomo, če bo tudi rezultat na koncu podoben, ne? Se pravi, da bo na začetku kazalo zelo, zelo dobro, potem se bo pač našla neka afera, potem bo padel na teh, rečemo, par, tam 7-8%, kar je nekako prostora za neko bolj liberalno stranko v Sloveniji in potem pač na koncu, ko se ne znajdeš najboljše v teh igrah, ne, žalosten konec. Ne. Ja, preden prijemo do konca. Sebastijan, zdaj rekel si, ne, da je Logar pač v bistvu prvo ime svoje politične generacije, to mislim, da se lahko strinjamo, objektivna ocena, ampak vendarle, da ga zdaj že kar z Drnovškom primerjamo, ker vemo, ne, Drnovšek je recimo premagal kandidata partije, ne, na volitvah za pač predsedstvo Jugoslavije oziroma predsednika predsedstva Jugoslavije. Logar jo recimo ni uspelo premagati Nataše Pirc-Musar. Je prezgodaj, da bi Logarja primerjali z Drnovškom? Vsekakor, jaz sem bolj razumel, da mu reči, da bi si želel, da je to ambicija nekega, nekega okvirja, v katerem bi se postavil. Jaz mislim, da bo treba res še videti, kako se bo zdaj pozicioniral, ko je dejansko individualno na političnem parketu. Ne?
Ena zadeva je biti v ozadju liderja stranke, biti tudi zelo dober minister, biti na tej in oni funkciji. Druga zadeva je seveda kandidirati na predsedniških volitvah. Ne. Čisto posebna disciplina je pa seveda tekma med strankami. In v tem trenutku nimamo še niti ene same resne analize, kakšna je ta njegova pozicioniranost. Ne, tudi to, kar je zadnjič Pop TV recimo objavil od Medijane, to je zelo netransparentna anketa, ker ne razloži, da se ne da primerjati tistega rezultata z standardnimi anketami, ki jih imajo vsak mesec. Ne, ker je treba mogoče za javnost tudi razložiti, kaj je s temi anketami. Ne. Te ankete seveda niso napoved volilnega rezultata, ker ne bo to nedeljo volitev. Ne, to pomeni, tudi če te postavijo zdaj v hipotetično pozicijo, če bi bile to nedeljo volitve, ampak ne bodo. Ker pomeni, da tisto meri neko momentalno klimo, pri čemer je pa najbolj odvisno od metodologije. Imamo ene ankete, ki, dajmo reči, sprašujejo ljudi na priklic. Torej, človek mora sam povedati, katero stranko bi volil. In tam je seveda ogromno neopredeljenih ali pa ne vem, ker dosti ljudi res ne ve. Imamo druge ankete, ker so potem naštete stranke, pa imaš eno za izbrat. Ne? In že to dvoje seveda ni povsem isto. Ne? In pol imamo pa ta poseben tip anket, ne? Kjer pa še posebej poudarijo, da je pa nova stranka nastala s tem in tem in kaj pa bi mogoče pa to recimo volil. Ker pomeni, da še bolj stimulirajo ljudi seveda, da se recimo potem opredelijo za nekoga na ta način. Ne? In to je popolnoma nemogoče potem primerjati tiste standarde, preglede, neke splošne klime. Ne? Kot sem rekel, že med dvemi mediji, ki imajo različen pristop ali na priklic ali z naštevanjem, je ogromna razlika. Ne? Kaj pa šele s tem stimulativnim poudarjanjem, da so nastale ali pa bodo nastale neko nove stranke. Ne? In jaz mislim, da moramo res vsaj eno 3-4 mesece počakajo, da vidimo, kako se bo to sploh prijelo, pozicioniralo v političnem prostoru. Ne. Ja, imaš kar prav, se mi zdi. Ne. Sej par dni prej je bila pa neka druga anketa, ne, ki je pokazala nižjo podporo. 2,5, ja, ampak so pa potem to korigirali, ne, ali pa če hočeš kompenzirali s tem, da pa v kriteriju zaupanja ne, je pa zelo visoko. Ne. To se mi zdi tako, kukor da nimamo dobre ekipe v košarki, imamo pa najlepše drese. Ampak zdaj, Marko, kako je po tvoje, oziroma vprašanje za oba, no, ampak najprej ti, Marko, kako je po tvoje Anže Logar izkoristil ta čas, te 2 leti, zdaj od predsedniških volitev do te ustanovitve stranke? Si ti bil pač pozitivno presenečen, ko si videl, kdo je zraven na kongresu, negativno presenečen, indiferenten do tega? Kako se ti zdi, da je zdaj izkoristil ta čas 2 let, od takrat, ko je napovedal, da smo na začetku nečesa velikega? Predvsem se je veliko čakalo, ne? Oziroma in se je malo dogajalo. Ne? To je nekako veliko stalnica, ampak sej načeloma ne bi rekel, da je to kaj slabega. Ne? Sej dlje časa, ko je stranka ustanovljena in dlje časa, ko mine dovolitev, ne? Več časa je, da gre kaj narobe, ne? Oziroma da mu kaj najdejo, da ali pa ne nazadnje, da ljudje tudi pozabijo, da sploh obstaja. Ne? Tako da na nek način sem to ustanovitev zdaj razumel tudi kot napoved, da bojo kmalo volitve, ne? In da je v bistvu za to se odločil. Verjetno bi lahko rekel, še boljše izkoristil ta čas, ne? Ker v mesec je res kar precej, mislim, se je precej malo dogajalo. Ne? Sicer je se skrbelo, da so bile stalno neke novice, sploh ta štart stranke, ne? Se je počasi dogajal. Je bilo najprej napoved, da niso podpisali tiste izjave, pa potem so iz tam izstopili, pa druge izstopili, pa vsak posebej izstopil, pa tako dalje. Ne? Tako da se je tukaj vseeno dogajalo, ampak ne vem, suma sumarum, pa mislim, da niso... Da ni nekako poskrbel za zelo jasno profiliranje, ne, kaj se dogaja. Pa še ena zadeva bi tukaj omenil, ne, gospod Logar nekako hoče delovati povezovalen, hoče delovati kot nekdo, ki bo povezal različno misleče skupaj, ki bo šel preko meja svojega političnega prostora, ampak se mu je že pred ustanovitvijo zgodil, bo rekel, kaloh, ne, s katerim se pa očitno ni uspel nekako sporazumeti glede tega. Ne. Ni se uspel sporazumeti niti to, da bi, bo rekel, se na nek način mirno razšla, ne, kar pa vseeno kaže na to, da morda pa vseeno mu manjkajo neke kvalitete, ki so za to mostogradno nekako potrebne. Ne. Tako da bomo tukaj videli naprej, kako se bo to razvijalo. Tudi, bo rekel, je bilo vključenih v samem procesu nastajena par ljudi iz drugega političnega
kroga, recimo gospod Pikalo, ki pa potem ga nekako nisem zasledil na te same ustanovitve ali pa da bi dobil kakšno tam funkcijo. Je pa prišel recimo kakšen drug, ne, recimo bivši minister gospod Pličanič, tako da tukaj zelo bo neko različno, lahko to ocenjujemo. No? Ja, Sebastian. Ja, jaz mislim, da ta umestni čas tistega, ko so rekli cincanja, ne, je bilo dejansko iskreno, da mu reč, izpraševanje, ali naj gre ali ne gre. Jaz, koliko sem spremljal zadevo, torej ni bilo v štartu prvi dan po predsedniških volitvah odločitev grem, pika in je to popolnoma jasno. Ne? Ampak je ves ta čas bila resna dilema. Ne? Dokler to dilemo ni presekal Janez Janša s tem, da je jasno postavil, ravno za seveda na preteklih izkušnjah, je jasno postavil na prvo mesto interese SDS-a in zahtevo po izrekanju o lojalnosti. In jaz mislim, da je bila to pravilna poteza z vidika SDS-a in da je potem tudi pospešila mogoče določene zadeve. Jaz sicer mislim, da tudi gospod Logar seveda pričakuje redne volitve, je pa šel prej kot mogoče številni drugi projekti, zaradi tega, ker pa ima dolgoročne namene in se zaveda, da je eno biti instant politični projekt čez noč, drugo pa izgraditi stranko nekako do volitev. Ne? Sam kongres je bil majhno razočaranje z vidika dajmo reči ljudi, ki se jih je pričakovalo, ampak mislim, da se lahko to s časom tudi nekako nadoknadi. Strinjam se pa s tem, kar je rekel, da torej, ni pa neke jasne programske profiliranosti, verjetno zaradi tega, ker je to enostavno moderno. Ne? Ker imamo zadnja desetletja ali popolno radikalizacijo in je potem, bom rekel, zelo jasna profiliranost, takšna ali drugačna, ali pa neke splošne, vseobsegajoče poskuse politike, ne, ker podobno je bilo recimo z Borutom Pahorjem, torej so bile v glavnem konceptualna sporočila, politika preseganja razlik, politika sodelovanja, povezovanja in tako naprej in je to dejansko pol politično profiliranje. Ne. Pri posameznih temah se bo pa še enostavno vidlo. Ne. Tako da jaz mislim, da je bilo tisto, dajmo reči, ta čas, ko se je, bom rekel, obsojalo ga, da cinca, pa kdaj misli že iti, čas dejanskega, iskrenega izpraševanja o smiselnosti te poteze. No. Iskrenega spraševanja ali iskrenega preračunavanja, ne? Ker tukaj smo verjetno zdaj... Jaz mislim, da je to eno in isto, torej bolj v očesu opazovalca je nijansa, ali je šlo se izpraševanje ali preračunavanje. Ne? Tukaj sem povezal... Izpraševanje o svoji karieri. No, tukaj sem povezal malo nazaj na gospoda Viranta, ne, ki se ga je to sicer po mojem malo nefer obeslo, ne, ta preračunavam zadeva, ne, ampak ja, tukaj tudi vidimo neko lahko neko podobnost. Ja, treba si izračunati. Ne. Sej, verjetno si vsi želimo, da bi v politiki imeli več... Da bi imeli več politikov, ki pač premislijo stvari, preden jih naredijo. Ne? Če bi mislim, saj tu, kdo, ja. Da tu nimamo, da tu ne pretiravamo, bi lahko še malo bolj pretiravali. Ampak vendarle, predlagam, da si zdaj pogledamo en krajši sek ene izjave Anžeta Logarja, ki se mi zdi, no, da dosti pove o tem, na kak način on vidi to svojo novo politično vlogo. Poglejmo. Nabor članstva je zelo širok, meni je zelo pomembno predvsem to, da je veliko ljudi, ki prej še niso bili v nobeni stranki in so recimo zdaj začutili, da je pa čas, da nekaj naredijo. Ne vem, imamo šahovskega velemojstra v izvršilnem odboru, ki se nikoli do sedaj ni ukvarjal za politiko, pa je dejal, to je priložnost, da je čas, da se aktivira. Zdaj, Logar je povedal, da se mu zdi fajn, ne, ali pa ena izmed prednosti njegove stranke, da je dosti ljudi, ki do zdaj niso bili aktivni v politiki, ne, omenil je nekega šahovskega mojstra, ki je v izvršilnem odboru in da zdaj so pa začutili, da je ta pravi trenutek. Pa me zdaj zanima vajno mnenje, ne. Politika je verjetno edina dejavnost, kjer se hvalimo s tem, da imamo ljudi, ki nimajo izkušenj, pa so tam prvič. Ne. Ja, to je malo problematično, ne, vsekakor. Jaz mislim tako... Pred časom sem izpostavil državni svet kot zanimiv primer, ki bi lahko pokazal, kje so bazeni lahko novih obrazov z izkušnjami. Ne? Dva vira sta, ki se stavljata recimo državni svet. Eno je lokalna politika, drugo je pa interesna
politika. Ne? Torej, sindikati, zbornice in neka druga predstavništva. Torej, imamo elektorski pa delegatski sistem. Mi imamo v Sloveniji torej, ta dva bazena, ki mogoče dejansko lahko generirata neke nove politične figure z dolgoletnimi političnimi izkušnjami, ker tudi delovanje recimo v vrhu enega sindikata ali ene gospodarske ali obrtne zbornice predstavlja seveda izjemno pomembne politične izkušnje in tudi neko pragmatičnost, tudi zavedanje, da politika ni prevlada enega na drugim, ampak da je iskanje nekih skupnih točk in gradnja nekega soglasja. Ne? In če uspe iz teh dveh bazenov, recimo, pripeljati neke ljudi v politiko, bo to dober, da jim reč, zelo lep doprinos slovenskemu političnemu prostoru. Ne? Ker dejansko gre, da jim reč, za neke vrste potem novih obrazov, ki imajo vsaj neke politične izkušnje. Ne? Druga varianta pa je, da pride pa nekaj starih obrazov nazaj, kar pa tudi vidimo zdaj nekaj političnih inicijativ, ki so pa tudi za razmisliti in za pretehtati, kar se tiče naslednjega, recimo, parlamentarnega sklica. No? Uh-huh. Marko? Politika je tudi obrt, ne? In je treba pač znati igrati in se pač jo jit, ne? Tako da tukaj izkušnje so pomembne in definitivno lahko zelo primorajo. Zdaj, ne rabijo biti vsi, ki so v stranki z izkušnjami in z bivšimi izkušnjami, je pa pomembno, da ima pač vsako jedro, da pa to ima, ne? In da sploh ima voditelj izkušnje, mislim, da mu to lahko zelo pomaga. Ne? Tisti, ki pa nimajo, morajo pa to nadoknaditi s čim drugim. Ne? Vsekakor z nekim za lastno konsistenco, z znanjem, z nekimi drugimi veščinami, komunikacijo ustrezno in tako dalje. Ne? Ampak definitivno so izkušnje tukaj pomembne. Zdaj to, da v Sloveniji nekako se šteje za pozitivno, da je nekdo nov prišel v politiko, čeprav vidimo, kaj so prinesli novi obrazi v zadnjih letih, ne? Pač to nakazuje na to, kakšno imajo državljani mnenje v politiki na splošno, ne? Da pač nekako ne vidijo tega kot nek cenja ali pa zaupanja vreden poklic oziroma osebe. Ne? In tudi odnos do države kot take, ker se pač še nismo naučili, da imamo nekaj, kar v zgodovini naši predniki pač niso imeli. Ne? In tudi ta vstop v parlamentarno demokracijo je bil enostavno brez navodil za uporabo. To se vidi že v tem, da smo temeljno orodje parlamentarne demokracije ponižali popolnoma, to pa so politične stranke. Ne? In tlele je bilo vrsta korakov, ki so dejansko uničili to zelo pomembno orodje, v katerem se politiki kalijo korak po korak, nabirajo izkušnje od mladinske prek lokalne politike do nacionalne in potem mednarodne. Ne? In se tam tudi vidi pol nek filter, bom rekel, kvalitete, ki potrebuje dve plati kovanca. Eno je kvaliteta znotraj političnega prostora, tudi kvaliteta, avtoriteta in neko znanje in mrežanje. Drugo je pa seveda tudi podpora javnosti, ki jo mora na različnih volitvah nekdo nekako pridobiti. Ne? In to temeljno orodje pri nas dejansko nismo dovolj cenili in zaradi tega imamo danes na levem polu eno manjšo politično stranko in drugo vse neke politične instant projekte, ki se pa zelo težko dolgoročno primejo potem v prostoru. Ne? Ja. Zdaj, komu po vajnem mnenju Anže Logar jemlje te glasove? Ne? Zdaj, jih je 2,5 ali 10% podpora trenutno niti ni tako važno. A so to neki razočarani SDS-ovi volivci? Če da, nad čim so razočarani? So to neki, ki so bili do zdaj neopredeljeni? Kakšni drugi stranki? Kaj pravite? Levi mainstream del se nekako trudi prikazati gospoda Logarja kot podaljšek Janeza Janše, ne? Uh-huh. Kar je logično. Pač, to nekako je delovalo na volitvah, ta anti, samo da ni Janez
politika. Ne, pač tudi na predsedniških volitvah je to delovalo, recimo proti Logarju v drugem krogu, verjetno. Ampak tukaj, in tukaj se potem pojavi vprašanje, zakaj bi kdorkoli volil kopijo, če lahko vodijo original. Ne? Mm-hmm. Tako da, prej sem že omenil, da del volilcev vsekakor bo prišlo tudi iz baze SDS volilcev k gospodu Logarju, ampak mislim, da to relativno majhen del. Ne? Definitivno se gospodu Janši tukaj ni treba bati, da bi množično odšli. Ne? Mislim, da bo večino volilcev bo dobil tam, kjer so jih dobile vse te nove stranke v zadnjem času in to so ljudje, ki ves čas iščejo neko, ki so nezadovoljni in iščejo nekaj novega. Ne? Zdaj, te do sedaj niso bili dobri, zdaj bi pa nekaj novega. In potem svoje upe polagajo v pozitivno Slovenijo, v stranko v Mira Cerarja, Marjana Šarca, Roberta Goloba in ne nazadnje tudi v Državljansko listo. Ne? Tako da mislim, da večino volilcev bo prihajalo iz tega bazena, iz recimo bazena nekdanje LDS. Uh-huh. Se strinjam, da je to največji potencial, ki ga ima. Ne? Čeprav nekatere ankete kažejo, da, recimo, da ima naklonjenost v določenem delu volilnega telesa SDS, ampak jaz kljub temu mislim, da ko bo pa treba dejansko izbrati, bo to volilno telo se prej odločilo za večji politični aparat, kot je SDS. Ne? Mogoče bo ena dilema zdaj v nadaljevanju, če bo prihajalo do zaostrovanja politične situacije pri nas. Mi smo videli včeraj v Celju, torej pred sodiščem, dejansko nekaj čudnih situacij. Prvo je to, da je avtomobil RTV zapeljal v ulico polno ljudi in potem se zgražal zaradi tega, ker je kdo verjetno malo taknul ta avto, ne, če je že zapeljal v gožvo. In drugo, videli smo nekega policaja v civilu s pištolo, ki je obračunaval z starejšimi ljudmi na precej brutalen način. Skratka, kot da se išče neke, bom rekel, insceniranje nekih konfliktov, ki bodo seveda tudi na drugi strani zdaj povzročili neko večjo ostrino. Ne. In tle je samo vprašanje, ali bo to zaostrovanje povezalo dejansko celoten bazen, ki ima dovolj tega dogajanja v Sloveniji, ki ima dovolj nesposobne vlade, ki ima dovolj tudi pravosodja, ki tu pa tam pokaže res neke čudne, dajmo reči, zadeve, pa ne mislim samo na politične primere, ampak tudi na kakega drugega. Ne? Torej, ali bo to doseglo res nek tak val, kot se je zgodil mogoče recimo v Ameriki kot anti-establishment val, ne? Ali pa bo en delček mogoče raj se umaknul, ampak jaz prej vidim, da bo prišlo tukaj do mobilizacije. Vidimo tudi, da se dejansko dogaja učlanjevanje v SDS, torej ne pa odhod ljudi. Skratka, vidimo tam neko mobilizacijsko moč, ki se nabira, pa volitve še niti blizu niso. Ne? Ja. Zdaj, Marko, kaj praviš ti na to, da Anže Logar, ne, on zagovarja, da je Slovenija utrujena od politike proti. Zdaj, verjetno je odgovor na politiko proti, je politika za. Ne? Ampak, da smo se že v tem tudi pogovarjali v naši vdaji, Logar v tem času ni ravno zasloveval s tem, da bi se blazno nekaj opredeljeval. Ne? Se pravi, če ni politika proti, pa je politika za, zdaj kaj točno? To bo moral on znati sam povedati, ne, zakaj se dejansko zavzema, ker mislim, da ljudje so že kar siti tega, da se nekdo zavzema za sodelovanje, za demokracijo, za boljše razmere, za lepše besede, za manj, ne vem, sovražnega govora, za več lepega vremena in podobne zadeve. Ne. To v bistvu vse skupaj, bo rekel, ne pomeni nič. Ne. Tudi pred prejšnjimi volitvami smo poslušali obljube o recimo 30 dni do specialista in podobne zadeve, ki so se izkazale vse za prazne obljube in tudi tega so ljudje naveličeni. Tako da mislim, da bo tukaj imel kar precej težko delo, da bo povedal, zakaj dejansko se zavzema. In sam osebno, seveda vsak politik mora znati povezovati, mora se znati pogovarjati, mora iskati in sklepati koalicije. Ne? Ampak dejansko ljudem pa mora tudi povedati, kaj pa je tisto, za kaj se bo on zavzemal, ko bo sklepal neko koalicijo. Ne?
Jaz tukaj si vseeno želim malenkost, rečemo, več tega Milejevega pristopa iz Argentine. Ne? Ni treba sicer, da tam z motorko začne skakati, ampak da pa, pač jasno pove. Ne? Ja, pa nas bi pa... lahko sekiro, ne? Mi smo še za... ja, lahko sekiro. Ampak da bo to sekiro, recimo, ministrstvo za gospodarstvo ukinil, ker je teh subvencij za gospodarstvo enostavno preveč in je neumno, da denar pobiraš gospodarstvu in ga potem nazaj dajaš izbranim gospodarskim družbam. Ne? In da bo recimo rekel za zdravstvo, ja, sej trudili smo se vsi že 40 let ali ne vem koliko časa se trudimo, da se to uredi, ampak mi bomo pa dejansko odsekali tukaj na ta pa ta pa ta način. Pa meni je čisto vseeno, da se bo to presekalo z, recimo, z privatizacijo ali pa s tem, da bomo, ne vem, da bo minister pač začel zdraviti kar lastnoročno zadeve, ne? Ampak da, da naredimo tukaj nekaj, nekaj konkretnega in da pove nekaj konkretnega, ne? Ker tega bo neko nekega mešanja megle, mislim, da imajo ljudje dovolj. Ja, Sebastian, še zadnje vprašanje. Ne? Zdaj, če recimo malo hipotetično gledamo, na naslednjih volitvah Anže Logar pač ne zmaga teh volitev, se pa stranka uvrsti v parlament. Se mu je potem to splačalo, da je naredil svojo stranko ali ne? Če recimo se oblikuje vlada, ki je ne vodi Janez Janša, čeprav Janez Janša recimo spet hipotetično dobi relativno večino na teh volitvah. Najprej vprašanje, ali dejansko gleda na to, kaj se mu izplača. To je že ok, da reč, včasih delajo ljudje dejansko neko kariero tudi zaradi ideje, pa se pač ne najde več v nekem okolju. Ne? Ampak zdaj recimo, da ok, ali se mu izplača. Jaz mislim, da če bo prišel v parlament, se mu izplača, ker bo imel neko individualno težo, ampak jaz mislim, da bi enak učinek, ali pa še večji učinek dosegel, če bi ostal v stranki in čakal na nek drugi čas. Ne? Jaz mislim, da pri nas včasih kdo tudi preskakuje, to smo videli recimo tudi pri Novi Sloveniji, ki se zelo, zelo lepo zori, nabirajo zelo lepe izkušnje. V prejšnji vladi so bili med najboljšimi ministri, ampak enostavno želijo nekako preskočiti, včasih prehitevati. Mislim pa, da je to predvsem stranka, ki odlično zori. In verjamem, da bo imela ta generacija Nove Slovenije še izjemno lepo politično prihodnost, predvsem zaradi tega, ker so vsebinsko se krepili in ker so se izkazali na funkcijah, ki so jim bile zaupane. Ne? Torej, tudi kar se tiče gospoda Logarja, jaz mislim, da bi bilo za dolgoročno stabilno slovenskega političnega prostora bolje, če bi imeli nekaj močnejših političnih aparatov, zaradi tega, ker je politika kolektivna zadeva. In pri nas imamo včasih malo preveč egotov, ki bi vsak malo po svoje imel raj manjšo strančico in potem, bom rekel, na ta račun vodil nek resor in tekmoval ne samo z opozicijo, ampak tudi znotraj koalicije. Ne? Ja, poguma mu verjetno ne gre očitati, ne, ker poimenovati stranko demokrati v času največje zmage republikancev tudi ni, kar tako. Tudi opredeliti se za Kamalo Harris ni bila njih najboljša poteza. Ja. Doktor Sebastian Jeretič, Marko Polišič, najlepše hvala za vajene komentarje o naši nocojšnji vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, kam paša Anže Logar, že 1092. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali medicina profita, kam gre denar v našem zdravstvu. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.